Athletica. Schön, grazie wieder, servus mit Timo. Starterium, die starten und zählt Demo. In Start nach Pistola. Seveda, oggi, Sascha, Takole se vidi naši tekmovalci, že prihajajo, se vidi v tistega stadiona in grejo po ulicah Škofja Loka. Po tistem delu mesta, ki ga je, lahko rečemo, spalno mesto, pa prihaja sodni del, pa turistični, transturistovski del, pa potem imamo... Bravo, Miro, dajmo Miro! Bravo, Nataša, jo, bravo. Ajde Mirko, daj, to to, bravo. Ajde Mirko, sad je nema 50% ti, uvod ti. On je što ti ti Mirki do 15 iza prvoga. Bravo Matija. Ajde Mirko, to to. Ajde Mirko, to to. Za naslednjo spodbujemo jo, gremo, še nekaj trenutkov, še nekaj metrov, mislim, da je to štartna številka. Ampak med njimi ne vidim Kronarja, ali je to handicap, ne, prvi padec vse z glave, na tem fantastičnem štartni klub, vidim, da je prihajal svoj tjub. Minus je vstani, so si da minus je minus. Treniruj sem v bistvu dva mesta, pa poprej sem začel še le laupati.